Dobrodošli na kulinaričnem tečaju Kuhaj kot šef. Skozi naše tečaje boste spoznali tiste skrivnosti in tiste osnove, ki jih poznamo mi, šefi. Spoznali boste osnove kuhanja, ta prave temperature, toplotne postopke. Spoznali boste kombinacijo začimb, dišavnic. Spoznali boste pravilno izbiro nožev, pravilo rezanja. S pomočjo tega tečaja boš lahko kuhal kot pravi šef in še bolj samozavestno stopil pred svoje prijatelje in družino in še bolj užival v svoji hrani.